To je učno gradivo za odrasle. To je izobraževalni film. Temeljna zmožnost, digitalna pismenost. Jaz sem Bojan. Povabim te, da prideš z menoj. Poglej si mojo zgodbo. Na začetku 21. stoletja je tehnologija dejstvo. In moramo delati v to smer, da bo ta tehnologija služila človeku, se pravi, da bo humana. Za slehernega posameznika je zelo pomembno, da se lahko vključuje v sodobno družbo. Danes to ni več mogoče brez različnih splošnih znanj in spretnosti. Nove digitalne pridobitve so spremenile vsakodnevni način življenja in dela. Digitalna pismenost je temeljna zmožnost, da se znajdemo v digitalnem svetu. Če pa govorimo o digitalni kompetenci, pa v bistvu pomeni to, da si človek zna s pomočjo interneta poiskati informacije, poiskati znanja, tehnike, s katerimi potem lahko razvija stvari naprej. So vse znanje in dosego rok. Potrebujemo toliko znanja, da se naučimo iskati, potem pa vse ostalo je pa na nas, v katero smer bi rad šli. In s tem znanjem, ki nam je potem na razpolago, gremo pa lahko kamorkoli. Do spoznanja, da je potrebno spremljati ali pa se učiti računalništva ali pa sodobne tehnologije, sem se srečal že v službi. Potem sem pa s svojim življenjem prišel do spoznanja, da pač s tem si lahko olajšaš življenje. In potem sem videl, da je treba nadgradnjo znanja in jasno mi je bilo, da sem se mogel odločiti za nove tehnologije. Poznali smo ga gospoda s klobukom, tako da smo bili potem že vsi radovedni, zakaj in kako. In potem, ko je povedal, ko je delil svojo zgodbo z nami, mi je bilo nekako jasno, da želi iti v korak, da želi se povezati s sorodniki, ki jih ima v tujini, in to mu lahko uspe samo preko računalnika, preko uporabe sodobne te tehnologije. Zdaj, ko imam v tujini sina, so rekli, uči se špansko, drugi so rekli, uči se nemško. Jaz sem se odločil za angleško. V Zagorje sem šel, potrkal sem na vrata in odpre ena mlada profesorica, Katarina, in povem, jaz sem Bojan Rus, prihajam iz Trbovlja sem doma, jaz bi se rad naučil angleško, nič ne znam, imam besedišče 10 besed. Osebno, poleg tega, da jaz vem, da me je Bojan naučil zelo veliko, kar se tiče življenjske modrosti, je bila mogoče čisto ena preprosta zadeva, ko sva iskala zemljevide in je on meni še eno novo pot poiskal. Prišel je na angleški tečaj pred leti, ko smo skupaj začeli, on ni angleško govoril, nič ne pisal, še manj. Zdaj po teh letih pa lepo potuje po svetu, si bukira potovanja, sam si to urejuje. Tako da v bistvu bi rekel, da je eden zelo uspešnih učencev. Pri angleščini je zelo napredoval. Prej, ko je recimo sva se skupaj začela, je skoraj še slabi bil od mene, zdaj pa že boljši od mene. Več zna, no. Treba je vaditi. Vaditi je treba. Za našo generacijo ali pa zame osebno pa sploh, ne. Brez vaje, brez dela ni jela. Jaz za Bojana govorim, da je on moj najboljši učenec, ne. Zato, ker je zelo aktiven, zelo se trudi dejansko razumeti, zelo veliko vad. Eden izmed redkih, ko se doma usede za računalnik in kaj povat. In užitek dela z starejšimi, pa s digitalno tehnologijo je po svoje čudovito in zahtevno delo, predvsem zato, ker imajo vsi različne potrebe, pa drugačno znanje. Tako da se moramo konstantno, oziroma se moram konstantno prilagajati, ampak je zelo zabavno, tako bom rekel. Športne stave igram tako, potem rečemo, kakšne zelišča me zanimajo. Ne kadim, rečemo, pa tukaj malo denar stran mečem. Ne, da držimo korak s tehnologijo, ampak da saj nekje
dohajaš tiste osnove, s katero lahko deluješ in delaš in uporabljaš praktično pametne telefone in računalnik in tako naprej. Tu sem se naučil shranjevanje slik, ker rad fotografiram, prenašanje slik, prenašanje dokumentov. V glavnem največ uporabljam pametni telefon, s tem, da sem moral kupovati vedno boljše, da sem svoje aktivnosti lahko razširil, poglobil, razvijal. Zdaj, če že tak telefon imaš, potem je pametno tudi nekaj narediti na tem, ne, da imaš pameten telefon pa neumnega uporabnika. Ne. V glavnem gre za to, da te osnove sem jaz moral se naučiti, če sem hotel to uporabljati. Res pa je, da vse to, kar mi pameten telefon omogoča, ne uporabljam. Ne. Definitivno je pač za nekoga, ki se je rodil v to digitalno dobo, je to lažje, ne? Starejši, ko so, težje je ta korak narediti naprej. In to definitivno predstavlja strah. Strah in mogoče, da imaš ti nekoga ob sebi, ko ta strah premaga, da te spodbuja, da te vodi na en tak preprosti način po korakih, zelo pripomore k temu, da boš ti tudi lažje te stvari usvojil, ne? Nekateri ljudje, ko pridejo v stik s telefonom, računalnikom, so zavestno odločili, da tega pa on ne bo uporabljal, ker ne rabi. Ker ja imam sina, hčero, kar rabim, vprašam njo, vnuka, in imajo odpor do novitet. Tehnologija, računalnik, programi nam resnično omogočijo lažje življenje, v narekovajih življenje. Ne. Zato, ker dejansko v tej digitalni dobi pridobiti neko informacijo, recimo čist banalen primer, če si ti doma hočeš narediti burek, ne, pa ne znaš, kako ga narediti, ne. Se pravi, kaj ti preostane, ampak greš domov na knjigo pa prelistati, preden najdeš burek, ali pa greš na internet pa napišeš priprava bureka, to ti vzame točno 5 sekund, ne. Klikneš, najdeš recept in imaš na dlani dejansko, ne, isto kot kjerokoli drugo informacijo. Računalniki, pametni telefoni, 3D tiskalniki, roboti. Številne nove digitalne pridobitve so spremenile način življenja. Do mnogih informacij sploh ne moremo več drugače, kot da vstopamo v digitalno okolje. Vse več državljanskih pravic uveljavljamo prek spleta. Ali dovolj poznamo možnosti in izzive, ki jih prinašajo, jih znamo uporabljati, da bi se izboljšali življenjske pogoje in lažje delali, da bi se lažje znašli v množici informacij in tudi poskrbeli za svojo varnost. Digitalna pismenost je temeljna zmožnost posameznika, da se znajde v digitalnem svetu. To v vsakodnevnem življenju pomeni, da na primer zna svojemu otroku namestiti ustrezno igrico na tablici, lepe posnetke iz potovanja lahko deli svojim prijateljem, nima težav pri nakupovanju v e-trgovini. Sem si zadal, sem rekel, Bojan, zdaj pa tega dovolj. Dovolj je življenja na tvoj račun. V smislu, da lahko stvari, ki jih sem sposoben, naredim sam in ni potrebno, da obremenjujem in sinove in ne vem koga, sorodnike, da mi to stalno pomagajo in prevajajo. In sem se odločil, da končam s tem in naredim prvi korak in grem nekam, kjer se lahko tega začnem učiti. Občutki so bili mešani, pravzaprav. Po eni strani ti je malo nerodno, da pač ne znaš, ne zmoreš roke, iščeš tam po tipkovnici. Pač ne tipkam z vsemi prsti. In sem pač najprej takole, potem se naučiš, kje je A, kje je Ž, tako da počasi, ne. Ne morem pa jaz tipkati tako, to pa ne gre, ne. Še ne. Bistven je pa občutek, po moje, da te ni sram ali pa da ti ni nerodno. Kaj ti bo nerodno? Saj v življenju se učimo do konca.
Bistvo je to, da poskušaš narediti nekaj sam, ne. Taka dobra zadeva je pametni telefon. In tukaj sem imel jaz probleme. Ampak, ko sem prišel recimo v kakšno večje mesto, milijonsko mesto, ne, in jasno, da so ljudje prijazni in vidijo, da ne veš kam, kako, ampak ko sem videl, da so vzeli pametni telefon, program Google in smo videli, kje smo. In itak, da sem rekel, hej, to pa je nekaj si lahko pomagaš. Ko sem prvič šel na internet, ne, sam, imaš neko tremo, neko tremo. Kaj bo zdaj naredil narobe, ali ne boš, a boš kaj pokvaril. To se pravi, zdaj imam tle ta prvi svoj računalnik, še vedno, sicer ni več original, ne, tipkovnica je šla po gobe, jaz sem se pač s posvetovanju znašel, pa sem sam tipkovnico kupil posebej. Ni treba celega računalnika. Uporabljam ga pa vsak dan, pač pogledam pošto, kdo mi piše, če je treba odgovoriti, kakšne so informacije, druge stvari. Seveda občutki, prvi občutki pol, ko prideš na cilj ali pa na mali cilj, so wow, Ko sem pa recimo začel kakšno razpredelnico recimo, da sem vnesel poraba toplotne energije v našem stanovanju. In potem, wow, dobro sem zračunal, ko sem dobil račun, ne, fizični račun. Točno to sem jaz pač že prej videl lahko. To so lepi občutki. Računalnik jaz uporabljam za komunikacijo med prijatelji. To se pravi prijatelji, ki so izven Slovenije. Potem ga uporabljam za dnevne informacije, če je potrebno. Potem za svoje hobije, potovanja, izlete, iskanje koncertov, zanimivih stvari v Sloveniji, pač raziskovanje Slovenije, plačilo, elektronsko plačevanje računov. Še ena komponenta je zelo važna. Vsak stroj, naj bo v kuhinji, naj bo računalnik, je zato, da ga uporabljaš, da ga pametno uporabljaš. Stroj, računalnik, ki je izključen, ne rabiš. Digitalno pismen posameznik pozna in uporablja digitalne aparature in pripomočke, kot so na primer računalniki, pametni telefoni in spletna orodja. Dovolj je vešč, da s tem znanjem in veščinami lahko brez težav opravlja svoje delo. S pomočjo digitalne tehnologije išče in upravlja najrazličnejše informacije, na več načinov komunicira in izvaja različna opravila tako pri delu kot za zasebne potrebe. Naprimer, nakupuje prek spleta. Digitalno pismen posameznik pa poleg tega zna izbrati pravo pot za dosego cilja in loči med resničnim in virtualnim. Razume, kaj je digitalno socialno okolje in se znajde v njem. Digitalno pismen posameznik se posveča presoji, katere informacije so bolj tehtne od drugih in tudi kaj o sebi objavlja v svetovnem spletu. Smo bili na enem pohodu iz Goričkega v Piran, recimo, in takrat, če jaz nisem imel tega telefona in sem spraševal sopohodnike, koliko smo prehodili danes, 18 km, 17, 13, 16, 15. Jaz sem rekel, ne vem, moram pogledati, pa nekako ni šlo, no. Pa sem rekel, če imaš telefon, je fino, da uporabljaš ga čim več. In to je bil tudi eden izmed razlogov, da sem se odločil, da ga nabavim. In seveda s telefonom si marsikaj lahko olajšaš, od prenočišč do kje si, kam greš, tako. Nisem mogel sprejeti, da človek, ki ima normalno pokojnino, ne more potovati. To meni ni bilo jasno, kako.
Prvič, ko sem šel v Španijo, ker je bila še družina, smo plačali, ne vem, pol premoženja za tiste karte. Ne. In to ni šlo. Potem sem pa začel raziskovati pač te nizkocenovne prevoznike. Potem sem začel raziskovati hostele. Potem sem si napravil couchsurfing stran. To se pravi stran, kjer lahko zaprosiš za prenočišče, to je vse brezplačno. Sam si vse zrihtal, no? Od tega načrta, kam bo šel, kje bo šel, kdaj bo šel, se pravi sobe, da si rezervira si karte, tako da je samostojno. In ko sem začel razvijati, sem prišel do zaključka, da če imam budžet 20 ali 23 evrov na dan, lahko živim v Trbovljah, v Ljubljani, v Barceloni, v Vigu, vse posod lahko živiš. In to je meni bil izziv. Bojan je v razvoj svojih računalniških spretnosti vložil ogromno časa, dela, energije, leta in leta. In jaz tako nekako sem ga srečevala na naših hodnikih, mi nikoli ni bilo jasno, ne, zakaj vedno prihaja, zakaj kar naprej, vsak dan, vsak teden, znova in znova, kaj je tisto, kar ga žene. Ne. Bojan zelo veliko nam prihaja, ne? On je zelo odprta oseba, on rad deli objeme, tako da midva sva se zelo veliko pogovarjala. No, in jaz sem tudi njemu večkrat kaj pomagala, na telefonu mu kaj poiskati preko interneta, ampak po drugi strani pa tudi on mene učil, ne. In potem je nekega dne, je pa on prišel k nam v pisarno in je rekel takole: gospodične gospe, jaz imam 5 prostih mest za London, bi šla kjera z mano. In meni so tako ušesa so mi zastrigla, ne, ker pa rada potujem. In sem takoj poklicala eno sodelavko, še drugo sodelavko, sem rekla, gremo, ne? Pa so rekle, ja, pa pejmo, ne? No, in potem smo se formirali skupina 5, Bojan in pa 4 dekleta, in smo se odpravili v London. Ampak preden smo se odpravili, je bilo treba pač vse karte rezervirati, hostel rezervirati. In tukaj je v bistvu kar Bojan bil tista vodilna sila. V bistvu neki izkušnji on že imel, ne? Nekaj smo pa tudi mi prispevali. Mi smo se usedli skupaj, smo to pogledali prek interneta, kje bomo rezervirali. Stvar je potekala zelo spontano, ni bilo nobenih težav. In smo se res odpravili, skupaj preživeli 4 čudovite dni. Izhajam iz generacije, ki je imela preveliko spoštovanje do tehnologije, v tem smislu, da smo se pač bali nekako, nek slab občutek smo imeli, da je to nekaj, ki je za nas v tem trenutku nedosegljivo. Potem pa, ko začneš to tehnologijo spoznavati, pa vidiš, da ni tako, ne. Živimo torej v svetu, ki je polno tehnologije. Ne moremo mimo tega. Lahko se mi pogledamo v pesek, ampak to ni napredek, to je umiranje na obroke. Ko pa midva velika, mislim, da bojo računalniki taki, da bojo bili čisto drugačni kot zdajšnji, pa da boš lahko sam govoril, brez da bi ti, ko bi sam rečeš, kaj hočeš. Seveda, to je šele začetek. Kaj bo čez 50 let, kaj pa jaz vem, to jaz ne vem, kakavo to, vse bo to digitalno gore, dole in tako naprej. Ko bomo videla velika, mislim, da bojo računalniki taki kot hologram. Verjamem, da bojo vnuki pač tudi ta virtualni svet in to tehnologijo uporabljali tako, da bo njim v korist in drugim, jasno. Ponovimo.
Bojan nam je razkril svojo življenjsko zgodbo, ki jo je v zrelem obdobju njegovega življenja popestrilo raziskovanje in učenje v digitalni pokrajini. Ponovimo na kratko v nekaj korakih, kaj smo izvedeli o digitalni pismenosti. Bojanu in aktivnih posameznikih, ki tehnologijo znajo uporabiti za svoje interese. Če smo digitalno pismeni, se lažje znajdemo v digitalni pokrajini. Poznamo in uporabljamo tehnologijo, naprimer računalnik, pametni telefon in spletna orodja, in jih znamo med seboj povezovati in posodabljati. S pomočjo digitalne tehnologije ustvarjamo, iščemo in upravljamo najrazličnejše informacije. Na več načinov lahko komuniciramo ali izvajamo različna opravila v virtualnem okolju. Znamo presoditi, katere digitalne informacije so bolj tehtne od drugih. Znamo izbrati pravo pot za dosego cilja in razločimo med resničnim in virtualnim. Ohranjamo zdrav odnos do digitalnega socialnega okolja in se znajdemo v njem. V svetovnem spletu znamo primerno zaščititi svojo zasebnost. Tako kot Bojan, digitalno tehnologijo znamo izrabiti za večjo kakovost lastnega življenja in življenja drugih. Iz svojih življenjskih izkušenj nam je Bojan o digitalni pismenosti zaupal uporaben nauk o tem, kako pomembno je začeti. Kljub oviram. Bistvo je to, da poskušaš narediti nekaj sam, ne? Za slehernega posameznika je zelo pomembno, da se lahko vključuje v sodobno družbo. Danes to ni več mogoče brez različnih splošnih znanj in spretnosti. Najbolj ključna so strnjena v naslednjih 8 temeljnih zmožnostih. Digitalna pismenost pa je le ena izmed njih. Zelo dobro moramo obvladati svoj materni jezik. Brez tega se bomo težko znašli v sodobnem svetu informacij, ki se prenašajo z besedo. Tudi osnove tujega jezika nam rešajo marsikatero težavo v življenju, vsaj na potovanjih, če ne drugje. Matematična kompetenca in osnovne kompetence v znanosti in tehnologiji nas opremijo z možnostjo uporabiti računske in druge matematične operacije ter se znajti v tehnološko bogatih okoljih. Samoiniciativnost in podjetnost je skupek več lastnosti, ki se pokažejo kot zmožnost, da uresničimo svoje cilje in zamisli. Podjetnost je v vsakem izmed nas, samo vnovčiti jo je potrebno lastno znanje, ki je morda skrito ali samoumevno. Koristno je tudi spoznati, kako se sami najlažje in najhitreje učimo. Učenje učenja je potrebno v vseh okoliščinah, da bomo lažje dosegli svoje cilje. Povezovanje nam lahko olajša ali pa oteži življenje. Dejavno udejstvovanje v družbenem okolju nam omogočajo socialne in državljanske kompetence. Brez ustvarjalnosti, umetnosti in kulture bi bila kakovost življenja osiromašena. Zato je načrtno treba skrbeti za osebno kulturno zavest in izražanje. Redko kdo lahko danes haja brez uporabe računalnika ali pametnega telefona. To znanje in veščine zaobjema digitalna pismenost. Dragi dedi, pri tebi najbolj občudujem to, da si tako korajžen, da imaš toliko veliko energije. Programirati, če se bi naučil, to pa težko verjamem. Mislim, da me vnuki gledajo kot enega stročega dedka. Dober si, kot tole telefona pa računalnika. Jaz se čez dalje mi ljub tole gledati, tako da verjetno tukaj star kot ti ne bom več to uporabljal.